Občina Slovenska Bistrica je pred kratkim na območju ob Blokovskem naselju začela graditi urbane vrtove. Več o teh urbanih vrtovih nam je povedala Simona Zavec, vodja projekta. Občina v bistvu se odločila za ureditev urbanih vrtov zaradi potrebe po takih površinah in pa tudi sočasno zaradi potrebe po izgradnji parkirišč, ki bodo zagotavljala svoje funkcijo med zdravstvenim domom in pa potem tudi športno dvorano Slovenski Bistrici. Namen samih urbanih vrtov je pa v bistvu omogočiti samo skrbo prebivalstva, potem medgeneracijskega druženja in pa tudi aktivnega preživljanja prostega časa na prostem. Kako natančno bo urejeno to območje tukaj pri Blokovskem naselju? Kaj vse bo na voljo najemnikom teh vrtov? Torej, urbani vrtovi bodo obsegali 56 vrtov in pa 17 dvignjenih gred. Zagotovljene bodo tudi lope, ki bodo zagotavljale hrambo vseh teh pripomočkov za vrtnarjenje. In pa tudi bodo zasajena z nekim satnim drevjem in pa grmovnicami, ter tudi uredila se bodo sprehajališča oziroma mlaka ter sama zelena površina, ki bo namenjena tako najemnikom urbanih vrtov, kakor tudi samim uporabnikom zelene površine. Dela so v polnem teku, torej kdaj je predviden zaključek teh del? Dela bodo predvidoma zaključena v mesecu aprilu. V ta namen seveda občina pripravlja tudi poseben pravilnik. Kakšen bo izbor, kako bo potekal, kateri potencialni najemniki bodo imeli prednost? Ja, občina intenzivno pripravlja pravilnik, s katerim bo urejala pač področje oddaje urbanih vrtov. V ta namen bodo tudi sprejeta določena merila oziroma kriteriji, s katerim bodo lahko kandidirali posamezni uporabniki. Vendar še žal trenutno ne moremo govoriti o specifičnih kriterijih, zaradi tega, ker še more pravilnik najprej biti obravnavan na občinskem svetu. Vendar le, kakšna bo okvirna cena? V kakšnih okvirjih govorimo? Vkolikor bodo pridobljena finančna sofinancerska sredstva z projekta LAS, pomeni za najemnike, da prvih 5 let po zaključku projekta ne bo potrebno plačevati najemnine, medtem ko bo pa potrebno plačevati nastale obratovalne stroške.